Nogometaši nogometnega kluba Duplek so bili ob koncu tekme, ki so jo v boju z nogometnim klubom Rače izgubili, vidno utrujeni. V polčasu je bila 1-1, potem pa so nogometaši iz Rač dodali še zmagoviti gol. Kapetan nogometnega kluba Duplek, Simon Krepek, je bil ob koncu tekme kar malo razočaran, čeprav mu je bila sama tekma, kot je sam rekel, super. Prvi polčas nismo izkoristili svojih priložnosti, kar smo imeli, drugi polčas so pa pač gosti po srečnem centru so dali pol gol in po golu pa več nismo mogli mi se sestaviti ekipe. Enostavno ni bilo več energije ali kako? Ni bilo energije, nismo se mogli sestaviti, nažalost, tak je nogometo. Minula tekma je bila sicer tekmovalna, ni bilo več tistega tekmovalnega naboja, ki prinaša adrenalin. Obe ekipi sta namreč ostali v ligi ne glede na rezultat. Trener nogometnega kluba Duplek pravi, da je imel nasprotnik kar malo več sreče. Ta tekma je bila sicer tekmovalna, ampak sam rezultat ni odločal več o tem. Ostali smo v ligi eni in drugi, je pa bil problem z igralci, ki niso imeli pravice nastopiti zaradi kartonov, pa pozna se že tudi utrujenost. Ekipa je malo starejša in vsaka tekma prinaša večjo utrujenost. Na drugi strani pa trener tokratnih zmagovalcev pravi, da niso zmagali, ker bi imeli več sreče, ampak zasluženo zaradi boljše igre. Pred tekmo samo smo se že dogovorili, kako bomo delovali v sami tekmi. To smo sicer tam v 44 minuti, ko smo prejeli zadetek na 1-1, nam je šlo malo izpod kontrole, ampak v nadaljevanju v slačilnici smo se dogovorili, kako bomo delovali isto kot v samem štartu tekme. Se pravi, na nek način ste imeli v slačilnici bojni posvet, kako naprej spodbujanje? Tako, ja. Fante sem malo zmotiviral. Čakali smo to priložnost, nasprotnikom smo dali samo navidezno inicijativo na njihovi polovici, odnosno 40 metrov od gola. In oni so mislili s tem, da so boljši, ne? Ampak v zadnjo tretjino jih nismo spustili. Ne? Da so v drugem polčasu spremenili strategijo igre, je bilo po mnenju Lasiča koristno. Malce smo spremenili, ja, no, novi igralci noter bili sveži in se malo spremenilo vse skupaj, tako da no, na koncu na srečo naš prid. Zdaj je pred obema ekipama še po ena tekma za točke, sledijo še prijateljske tekme, nato pa težko pričakovane počitnice.